Zdaj dajem besedo kolegu Zvonku Černaču. Kolega, imate besedo, da zastavite vprašanje predsedniku vlade. Hvala, lep pozdrav vsem. Predsednik vlade, začetek pa tudi nadaljevanje vašega mandata je zaznamovalo, če uporabim vaše izrazoslovje, čiščenje vodilnih kadrov v državnih podjetjih in nameščanje vaših najožjih sodelavcev na najbolj pomembna mesta v njih. Najprej ste svojo najožjo ekipo iz državnega GEN-I-ja, kjer ste bili vrsto let predsednik uprave, razselili na čelo pomembnih državnih energetskih in ostalih podjetij. Seznam je dolg, za eno poslansko vprašanje, zato naj izpostavim samo nekaj primerov. Za vodenje GEN-I-ja ste nastavili vašega nekdanjega sodelavca Maxa Kelbla, moža vaše generalne sekretarke, ki sedi poleg vas na vaši desni. Holding Slovenskih elektrarn ste zaupali vašemu nekdanjemu vodstvenemu sodelavcu v GEN-I-ju Tomažu Štoklju, za vodenje GEN Energije, ki bo investitor novega bloka jedrske elektrarne Krško, ste postavili nekdanjega člana vaše uprave v GEN-I-ju Dejana Paravana. UKC Ljubljana vodi vaš nekdanji kajakaški kolega, UKC Maribor, kandidat vaše stranke za župana Maribora, oba seveda poslujeta z velikansko izgubo. Vaša nekdanja zaradi koruptivnega razpisa za nevladnike odstopljena ministrica Sanja Ajanović-Hovnik je preko nje na kožo pisanega razpisa dobila dobro plačano službo na Slovenskih železnicah. Dars pa je v tem primeru celo brez razpisa prevzel nekdanji generalni sekretar vaše stranke Andrej Ribič, tja ste za vodjo financ namestili nekdanjo vašo poslanko Moniko Pekošak in tako naprej in tako naprej. Aneks za pridobitev poslovne stavbe Darsa, kjer je bil podpisan aneks v višini 5 milijonov evrov, podpisala pa sta ga brata. Andrej Ribič, ki je v Darsu zaposlen kot predsednik uprave, in njegov brat, ki vodi to investicijo, Andrej Ribič. Pred dnevi pa smo zasledili v medijih članek z naslovom Ali davkoplačevalci plačujejo zaposleno v podjetju predsednika vlade. Vaša nekdanja državna sekretarka Maksimiljana Polak, ki ste jo maja lani postavili za direktorico vašega zasebnega podjetja Star Solar, naj bi bila namreč zaposlena v državnem GEN-I-ju. Tako ima objavljeno na njenem osebnem profilu poslovnega omrežja LinkedIn. Zanima me, ali to drži. Kako bi vi, predsednik vlade, poimenovali režim, v katerem so vsi sistemi in podsistemi podrejeni enemu človeku? In zanima me, kaj boste, glede na vse povedano, kot predsednik vlade storili, da v zgodovino ne boste zapisani kot predsednik vlade, v mandatu katerega praktično nobene državne investicije ni bilo mogoče zaključiti brez znatnih podražitev, brez aneksov. Hvala lepa. Bom začel z anekdoto, ki ni anekdota, pritiče pa spraševalcu, poslancu Černaču. Ko umetno inteligenco sprašaš o političnem kadrovanju v Republiki Sloveniji, ki na prvo mesto postavi točno eno vlado, vlado Janeza Janše, in politično kadrovanje v njenem času. Da danes to stranka sprašuje in to misli resno, je v resnici navadno norčevanje iz ljudi. Pa ne bom našteval, imam cel seznam, ki je bistveno daljši, bistveno obsežnejši in ki mu je skupno samo dve stvari sta mu skupni. Ljudje, ki ste jih vi nastavljali direktno v državna podjetja, in to ne na mesto pomočnikov, ker tam seznam ne zajema, ampak direktno v uprave, in ki so bili vsi člani vaše stranke, večina njih neuspešnih kandidatov za poslance, neuspešnih kandidatov za župane, spravi nekdo, ki ni dobil zaupanja ljudi za politično funkcijo, je dobil zaupanje politične stranke SDS v času prejšnje vlade za opravljanje gospodarskih funkcij. Noben od njih ni imel v resnici nobenih konkretnih izkušenj in to se najlepše vidi na primeru bivšega predsednika uprave Pošte v Mariboru, v katerem se vsi spomnimo, kaj vse je bilo potrebno narediti in komu vse polomiti roke, da je to imenovanje na koncu, tudi koalicijskim partnerjem, da je to imenovanje na koncu bilo uspešno. Zato govoriti danes o kadrovanju strani SDS-a eno navadno sprenevedanje. Veste, kaj je druga točka? Da so vsi plačevali donacije stranki SDS. Vsi. Obstajajo javni seznami, vtipkajte si na Google. Obstajajo javni seznami, nikoli ovrženi, in javna evidenca stranke SDS. Vsi direktorji, ki so bili imenovani, od DUTB-ja do Telekoma do SDH-ja, so bili donatorji, največji donatorji, fizični donatorji stranke SDS.
Nekateri, ki so bili imenovani na funkciji, so bili celo lastniki Nove TV. Vsi donatorji več tisočev evrov, ker so morali svojo zvestobo, predvsem pa svojo nagrado, ki so jo dobili z imenovanjem, odplačati. Zato si ne bom dovolil, da boste vi meni pridigali o političnem kadrovanju. Kolegica Godec, postopkovni predlog, izvolite. Po 245. členu poslovnika predsednik vlade oziroma minister oziroma generalni sekretar vlade odgovori na isti seji poslancu na ustno poslansko vprašanje, torej odgovori največ v 5 minutah. Če pa ne zna odgovoriti, potem ima pa po istem členu, po istem odstavku možnost odgovora, da pošlje v 30 dneh pisni odgovor. Predsednica Državnega zbora, to ni prvič, da predsednik vlade v Državnem zboru ne odgovarja na vprašanja poslancev Slovenske demokratske stranke, ne odgovarja na vprašanja, ampak pač govori svoje stvari, ki jih ima v glavi že dolgo časa, že od predvolitev. Torej, moj postopkovni predlog je, da pozovete predsednika vlade, da odgovarja na ustna poslanska vprašanja opozicije, predvsem Slovenske demokratske stranke, ker do zdaj v vseh teh sejah in vseh teh vprašanjih ni odgovarjal na vprašanja, ampak je imel pridigo v Državnem zboru. Tega pa ni v poslovniku. Če pa ni sposoben odgovoriti v 5 minutah na poslansko vprašanje poslanca Slovenske demokratske stranke, potem pa zahtevam, da v 30 dneh pošlje pisni odgovor na poslansko vprašanje. Vi, predsednica Državnega zbora, zavračate pisna poslanska vprašanja Slovenske demokratske stranke z obrazložitvijo, da to niso poslanska vprašanja. Mislim, da več kot 38 poslanskih vprašanj naše poslanske skupine ste zavrnili. Se lahko čutite, štejemo jih. Nikoli pa ne opozorite ne ministra, predvsem pa ne predsednika vlade, da naj odgovori na poslansko vprašanje, ki ga vi dovolite. Moje pisno poslansko vprašanje že 8 mesecev čakam, da mi predsednik vlade odgovori glede njegovih potovanj z letali v prejšnjem letu. Še vedno nisem dobila odgovora. Upam, da je sposoben napisati oziroma kabinet, ker ima veliko ljudi zaposlenih, na zaupanje, da bodo odgovorili, kam se je potoval. Torej čakamo na pisna poslanska vprašanja in čakamo dan oziroma redno sejo Državnega zbora, ko bo predsednik vlade odgovarjal na poslansko vprašanje. Če ima pa s tem probleme, mu pa 245. člen omogoča, da odgovori pisno, če ni sposoben ustno v 5 minutah odgovoriti. Najlepša hvala. Hvala lepa za vašo pridigo. Predsednik vlade ni odgovoril na nobeno od mojih 3 vprašanj. Se ne gre za to, da bi odgovarjal meni. Je predsednik vlade, predsednik vseh državljanov, vseh volivk in volivcev in njim bi moral odgovarjati. Jaz sem ga vprašal, glede na številna politična kadrovanja v zadnjih 2 letih in pol iz ozkega političnega kroga predsednika vlade in zasebnega kroga predsednika vlade, kako bi on poimenoval režim, v katerem so vsi sistemi in podsistemi podrejeni enemu človeku. In vprašal sem ga glede konkretnega primera, ali drži to, kar smo brali v medijih, da davkoplačevalci plačujejo direktorico vašega zasebnega podjetja Star Solar, gospo Polakovo. Niste mi odgovorili na to vprašanje, ali pričakujem, da bo predsednik vlade na jasno postavljena vprašanja, ki se tičejo številnih davkoplačevalcev v tej državi, tudi odgovoril. Na prvo vprašanje mislim, da ste odgovorili sami. Tisto, kar vam lahko jaz odgovorim, je, da smo temu na volitvah takemu režimu odločno rekli ne. To, da vi zdaj insinuirate, da živimo v istem režimu, je pač plod vaše domišljije, ker temu niti približno nobeno dejstvo ne pritrjuje. In na drugo vprašanje je zelo jasen odgovor ne. Izvolite. Ja, mislim, da je potrebno na naslednji seji opraviti razpravo, da bo lahko predsednik vlade širše pojasnil te svoje neodgovore. Glede gospe Polak moram reči, da njegova trditev ne drži. Tudi če jo davkoplačevalci ne plačujejo neposredno, pa jo plačujejo posredno, kajti Star Solar prejema sredstva od Borzena, ki je v 100% državni lasti. Podjetju Borzen je skupščina vlade, torej državno podjetje, nad katerim bedi predsednik vlade, zagotavlja njegovemu lastnemu zasebnemu podjetju približno 250 000 evrov sredstev. To je denar davkoplačevalcev in iz tega denarja je plačana direktorica vašega zasebnega podjetja, gospa Maksimilijana Polak. Pred letom dni je predsednik vlade ob aferi z nakupom mastno preplačane podrtije na Litijski dejal: te dni imamo na pol krizo v koaliciji zaradi korupcije.
Pozabijo sicer omeniti, da je to krizo zakuhal sam skupaj s finančnim ministrom, kajti brez njegove, kot je ugotovilo Računsko sodišče, protizakonite prerazporeditve 6,5 milijona sredstev med božičnimi in novoletnimi prazniki konec leta 2023, ki jo je na 2 dopisnih sejah v tem času potrdila tudi vlada, takratne korupcijske krize ne bi bilo. Predsednik vlade pa se je takrat, kot vidimo, vseeno zmotil. Koalicija ni bila v krizi zaradi korupcije samo tistih nekaj dni. Vaša koalicija, predsednik vlade, predvsem po vaši zaslugi in zaradi vaših političnih kadrovanj, je v krizi vsak dan. Skoraj ne mine dan, da ne bi izvedli za neko novo korupcijsko zgodbo. Preplačani projekti na vseh področjih, vsega verjetno ne bomo izvedeli nikoli. In to se, predsednik vlade, dogaja zato, ker je vaša trenutna politična garnitura ugrabila državo. Kadrovanja na najbolj pomembne položaje, ki se dogajajo v ozkih političnih krogih, omogočajo tako tovarišijsko upravljanje. Odgovorna mesta zasedajo najbolj naši, ne pa najbolj sposobni. Predsednika vlade sem danes vprašal med drugim tudi, kako bi on poimenoval režim, v katerem so vsi sistemi in podsistemi podrejeni enemu človeku. Gre za avtokratski sistem. Seveda, za avtokratski sistem, sistem, v katerem vladajo samodržci, ki z demokracijo nimajo popolnoma nič skupnega. In tu smo danes. Nadaljuje se brutalno kadrovanje, ki ni v interesu boljšega upravljanja in gospodarjanja, pač pa v interesu plenjenja. Temu je potrebno čim prej narediti konec. Poslanci lahko z tem, ko izglasujete razpravo o odgovoru predsednika vlade oziroma bolje od neodgovorih predsednika vlade, na naslednji seji Državnega zbora lahko ob tej razpravi naredimo vsaj prvi korak na tej poti. Hvala.